Začetki segajo v leto 1989, ko smo posadili tudi prvi iglavec. Dejansko ta iglavec še vedno raste, ker si ne nazadnje zasluži tudi častno mesto, saj je bil prvi. Samemu iglavcu so sledili tudi ostali iglavci, kolikor smo pač lahko v tistem času teh rastlin dobili. Z vstopom Slovenije v Evropsko unijo, ko so padle meje, smo lahko začeli nabavljati tudi rastline iz tujine, kjer sem spoznal ogromno zelo dobrih vrtnarskih prijateljev, ki mi še sedaj pomagajo z izborom posameznih rastlin. Dan odprti vrat v vrtu Rifnik se prireja, v letošnjem letu se je prirejal 13-tič in na ogled so bile zbirke kaktusov, iglavcev, host, dejansko rastlin, ki jih ljudje običajno ne poznajo oziroma so zaradi komerciale popolnoma prezrte ali nepomembne v posameznih vrtovih. Vrt Rifnik se sestoji iz dveh delov, spodnji del, ki je dostopen javnosti enkrat na leto na dan odprti vrat, v približni izmeri 4000 kvadratnih metrov. Tu se nahaja večina teh zbirk, ter ostali del vrta, ki se razteza na približno 1 hektaru, kjer so zastopane predvsem drevnine, to pomeni rastline, ki so zelo velike, in kjer je tudi trava, se približuje vzgoja čim bolj naravnemu, sonaravnemu vrtnarjenju, to pomeni enkrat letno se pokusi, da se lahko trava osemeni in ta del vrta je dostopen javnosti na vsakih 5 let. Glede na lansko leto so ljudje lahko občudovali rastline, ki v lanskem letu niso cvetele. V letošnjem letu je zelo nenavadno leto. Določene rastline so v letošnjem letu cvetele prej, določene pozneje. Nekatere rastline so zacvetele na mesto sredi poletja že sedaj, druge pa so v tem času odcvetele. Najbolj zanimiva rastlina, ki je cvetela v tem času, je bila zimzelena magnolija z velikostjo cvetov približno 30 cm, potem razno je arizeme, nažalost rastlina nima slovenskega imena, ter stepske lilije, pri katerih je najvišja dosegla višino 3,5 metra. Določene sorte imajo imena po žlahniteljih, določene po krajih, kjer so bile te sorte najdene. Tako je prišla v vrt tudi sorta hoste, ki se imenuje Fukushima, ki je bila najdena pri gojitelju na Japonskem. Dejansko je to sorta, ki je manjša po rasti z zapisanimi listi in z samim imenom spominja sedaj na ta kraj nesrečnega imena, ki je doživel ta potres. Društvo je bilo ustanovljeno pred 5 leti z namenom povezovanja poklicnih vrtnarjev z amaterskimi hobi vrtnarji. Saj na vse zadnje potrebujemo tako ene kot druge, prvi zaradi informacij, drugi zaradi dostopa do pravilnih sadik. V društvu je trenutno članjenih okoli 140 članov. Del teh članov prihaja tudi iz sosednje Hrvaške. Imamo tudi člane iz Avstrije in Nemčije. Društvo se razvija predvsem v smeri medsebojne pomoči med člani in ima določene prireditve. Ena od teh prireditev so dnevi odprti vrat na naših vrtovih. Naslednja prireditev so bolši sejmi rastlin, kjer svoje člani ponujajo posamezne rastline, ki so izgojili sami v svojem lastnem vrtu. Rastline se ponujajo v zameno, nekateri rastline podarjajo ali prodajajo. Ter ostale dejavnosti, ki jih ima vsako normalno društvo, predvsem tu bi izpostavil določena predavanja, ki jih imajo člani za člane in nečlane, ter sodelovanje na razno raznih prireditvah. Naslednja velika prireditev, ki čaka društvo, je v objemu Stare Trte, ki bo v Mariboru v mesecu septembra. Bioeko za nič, to uporabljam, to je neformalna kratica. Dejansko, ko sem začel z vrtnarstvom, so pesticidi dejansko resnično uničili popolnoma vse, kar je bilo živega na rastlini. Z enim škropljenjem so pokončali kompletno favno, to pomeni ne samo škodljivca, ampak tudi živali in žuželke, ki so predatorji. Sedaj pa se uporablja za posamezni škodljivec, posamezni pesticid, kar naprej pomeni, da je potrebno povečati količino škropljen. In če
dejansko škodljivca resnično ne zadeneš oziroma ga ne prepoznaš in ne kupiš ustreznega preparata, se ta preparat ne deluje na posameznega škodljivca. Se pravi, to je tudi povezano s tem, da ljudje ne poznajo prave škropljivosti? Največji problem je, da ljudje ne poznajo posameznih škodljivcev, zamenjujejo med sabo akarine z ušmi, z poškodbe, ki jih naredijo polži, z poškodbami, ki jih naredijo gosenice, kupijo napačni pripravek, poškropijo in nažalost rezultata ni. Birokratska logika pač ni ista logika, ki jo imamo normalni ljudje. Za normalne ljudi rastline, ki raste na istem mestu, so običajno zdrave. Dejansko po mojem osebnem mnenju, pa po poznavanju te zakonodaje v tujini, lahko povem, da je slovenska zakonodaja na področju kmetijstva ena od bolj kompliciranih. Tudi pridobitev znaka, biološka pridelava hrane, biološka vrtnarija je v Sloveniji veliko, veliko težja, kot je rečemo v tujini. Dejansko, v šali jaz zelo rad rečem, da mi ne samo, da smo pri določenih delih zakonodaje bolj papeški kot papež, mi včasih papeža celo prehitevamo. Seveda, Slovenija z svojo zavezanostjo ekologiji uporablja za zatiranje rdečega polža Arum lusitanica, ker prihaja iz Španije, pesticid oziroma fitofarmacevtsko sredstvo, ki je izredno škodljivo tudi za ostale živali, ki te polže normalno uničujejo. V tujini se dobijo posebni nematocidi, to pomeni sredstva, ki delujejo na principu nematod, ki uničijo polže iz notranjosti navzven in deluje izključno na te polže. Ker v Sloveniji tega mikroorganizma še niso našli v naravi, je ta uporaba tega pesticida strogo prepovedana. Istočasno pa je treba povedati, da ta nematoda po zimi propade oziroma ob pomankanju hrane, hrana za njo so rdeči polži, se tudi ne more več razmnoževati in prav tako propade. Je trosit ta pripravek, ki se dobi v Sloveniji, vkolikor kdo ne dobi tega pripravka, ker nima izkaznice, se pač odpelje par sto kilometrov čez mejo, kjer ga dobi brez vsakega vprašanja. In dejansko določeni vrtovi, ki jih poznam, so prav plavi od samih granul. Vsa znanost, ki se tiče potovanja vode iz kraja izvira do izliva, pravi, da je treba vodo čim bolj umiriti. Dejansko umirja vodo meandri, umirja vodo uvinki in seveda zaraščenost na samem bregu posamezne reke oziroma potoka. Tisti trenutek, ko mi pospešimo hitrost vode z namenom, da gre čim več vode iz določenega mesta, avtomatično povečamo tudi samo pretočnost kanala in povečamo hitrost na robovih. Voda, ne glede na to, če uporabljamo velike skale, najde vedno pot tudi med temi skalami in pride do spodjedanja nabrežin. Spodjedanje nabrežin istočasno pomeni, da izgubljamo zemljo, ki je bila na tem mestu že tisočletja. Obraščenost same struge pomeni, da je tudi reka veliko bolj hladna, da je reka veliko bolj prijazna do življenja v sami rečni strugi. Istočasno pa ta povečana vlažnost vpliva tudi na okolico, to pomeni, ljudje se v takih pogojih veliko boljše počutijo. Širjenje cest na nedostopnih terenih. Bravo. Dobar dan. Boma. Malo dokončala. Ni problema. Pravi, še kakšen takšen ukrep? Širjenje cest na zelo strmih nabrežinah, kjer se istočasno izvaja tudi sečnja obstoječih dreves, avtomatično pomeni, da bo čez par let prišlo do usada oziroma odora zemlje. Pri nabrežinah je potrebna še posebna previdnost, ne samo zaradi plazenja tal, velja predvsem za zelo strma pobočja, ki so tudi v Šentjurski občini, temveč tudi zaradi spodjedanja vode, ki teče po takih cestišču. Dejansko ukrep, ki bi moralo slediti ali terasiranje ali izgradnja pravilnih nabrežin.
ter seveda avtomatično tudi odvodnjavanje vode iz cestišča. Problem Slovenije na splošno, ne samo te deklaracije, je v tem, da na papirju izgleda vse čudovito lepo. Ko pa se poglobiš v podrobnosti, ugotoviš, da zakonodaja je sicer sledila željam, nadzor nad temi željami je pa običajno vedno problematičen. In ker ne pride do pravilnega nadzora, omejevanja pri določenih ukrepih, avtomatično to pomeni, da je sprejetje takšne deklaracije bolj z mlini na veter oziroma prilagajanje populističnim željam posameznih politikov. Vrt vsakega posameznika je unikaten. Dejansko to pomeni, da je to podaljšek njegovega dnevnega prostora, ali je to hiša, ali je to vikend. In v vsakem takšnem vrtu se vsak posameznik najbolje znajde. To dokazuje tudi številni vrtovi, ki so tudi razviti na Šentjurskem, kjer vsi ti lastniki skrbijo za svoje rastline, svoje vrtove. In dejansko vsak vrt je odraz želja, hoten posameznika, njegove kulture in njegovega spoznanja o rastlinah in vplivu teh rastlin na okolje. Imeti lep vrt je želja marsikoga, marsikaterega posameznika. Dejansko v Sloveniji v preteklosti se na sami hortikulturi ni delalo dovolj. Posledica vsega tega se kaže tudi v iznakaženih drevesih v naših mestnih jedrih, kjer enostavno vse drevesa obuglavljajo, kjer se režejo ogromne stare veje. Vsako drevo je najlepše, takšno kot je zraslo. Človeška pomoč tu mora biti minimalna, dejansko naj bi sledila samo tem zakonitostim, da se izrezujejo posamezne veje, ne pa, da se odreže celotna krošnja. Pri odrezanju celotne krošnje sam osebno rečem, da spada to v skupino depilacija drevesa. Pride do poškodb v sami notranjosti in te poškodbe se ne pokažejo takoj naslednjo vegetacijo ali naslednje dve vegetacije, temveč šele čez približno 5 do 7 let in takšno drevo običajno z nepravilno oskrbo potem odmre. V tujini, kjer je hortikultura krepko bolj razvita kot v Sloveniji, je za obrezovanje dreves, predvsem govorim o drevesih v javnih parkih, na javnih mestih, potrebna licenca, ki jo pridobi izvajalec teh del. V Sloveniji lahko drevje oblikuje vsak, ki zna prižgati motorno žago. Nažalost je to daleč od tistega, kar potrebuje posamezno drevo oziroma kar bi želeli narediti z drevesom. Ja, zato zanimiva izbira. Sodelovati v Eten Florar, istočasno pa ne imeti lastnega parka, je za mene stvar, ki ni vredna resnega pogovora. Vsako mesto, ki kaj da, nase ima čudovito urejene parke oziroma javne površine. V Šentjurju javnih površin manjka oziroma so bile javne površine namenjene za izgradnjo čudovitih, lepih trgovskih centrov, ki so zrasli na mestih, kjer so tudi primerna za parke. Mogoče se politika premalo zaveda, da so tudi parki del kulture nekega naroda oziroma nekega mesta in so dejansko izkaznica, osebna izkaznica mesta, kako je to mesto prijazno z svojimi prebivalci oziroma ni prijazno z prebivalci. Mesta, ki so zmagala na teh svetovnih tekmovanjih, evropskih tekmovanjih za najlepše urejeno mesto, imajo vse čudovito urejene parke, ki jih tudi letno vzdržujejo in niso bili namenjeni samo izključno tekmovanju. Dejansko parki se razvijajo skozi desetletja. Dober park ni samo dobra zasaditev in potem pozabimo na park za naslednjih 20 let oziroma do naslednjega tekmovanja na Eden Florar.